Kako se počutiš? Si čist? Nekje od drevenev si čist. Vidim, da imaš mašino tlala za slino, da ti se sajo iz ust. Če te obrit, te obrijem. Kaj bi te obrijem? Bi se obril? Kaj je? Zrihtamo? Dobro, jaz te bom poslal, da se umiriš, da si s to slino spet začel, ker se ne sprašuje in tako naprej. Tako da... Kaj pa to je? Wow. To je pa... Zdaj je kar narazen skočilo. Zgleda, ker sem se dotaknil tega tukaj, da je kar... Bilo kar pripravljeno. Še dobro, da se imel kamero prižgano. Poglej, kaj to je. Wow, ej. Lahko malo da tudi pogledamo, če kje je noter. Tam zga, ki ne bi smelo biti, recimo. Lahko, da je tukaj noter, ki je ta zga bilo. Nikdar nisem pomislil na te zadeve, ampak verjetno, da ne. Čudna stvar, ne. Kar tako, ne. Poglejte, še te antene je tudi odletela stran. Zanimiva zadeva. Česar se jaz dotaknem, zgleda, da je vse na pol leti. To je v redu. Kako ti tukaj je prijetno takole? Tu je tebi prijetno tukaj. Že takrat je bilo tebi tole tukaj tako prijetno. To pa pomeni, da imaš...
srčni problem je to, to je srčni problem ta zadeva. Tako da oni tebe preveč fiksajo s temi zadevami, premalo vaj delaš in tako naprej. Tu je tisto. Boljš. Te boli, oče? Te boli srce? Te boli? Povej mi, če te boli. Kje te boli? Tukaj? Te boli tole? A? Aha, ti imaš, tebe boli tole, kaj? A te boli tole? Hm? A te boli to, povej mi, no? Čakaj malo, čakaj, no, čakaj malo. Čakaj, da tle malo, da pogledam. Te boli kaj tole? To mi povej. Hm? Nič ne poveš. Ja, moraš kaj povedat, ne? Povej kaj. Te boli tole tukaj, ta stvar tlele. Te boli, to mi povej. Te boli. Slušnega aparata nimaš. To je ena stvar. Te boli kaj tole? Te boli tole, a? Razumem me. Ok, odlično. Tole zadevo bom jaz posnel in tudi urgeral na to stvar. To si ti že imel takrat, ko se to imel v bolnici. Je tep vedno na srce šlo. Tule je tep, tudi je všeč takole, ne? Masažca, tudi tep všeč, ne? Tlele. Takole. Čakaj. Bolj na oni strani, ne? Kje je lepš? Na kateri strani je lepš? Tle? Ali na oni strani? Tle ni nič kaj dost, ne? Kako se počutiš kaj zdaj? Tle. Rajš imaš to stran ali ono stran? A, tudi je dobro dan, ne? Ne?